Popodanski klepet s Podokničarjem, moj prvi gost je tukaj, to je Simon Ceglar. Lepo zdrav, dobro dan. Lepo zdrav. Zdravljen. Ja, tudi vam lepo zdrav in seveda lepo zdrav vsem gledalcem. Dolenc, ne? Dolenc. Tako, Dolenc. Pravijo, da dor nima vinograda, ni Dolenc. Kako je s teboj tukaj? Vinograda nimam, ne, imam pa tasta, ki ima to, tako da sem si priskrbel. Prihišje, prihišje. Tako. No, prihišje, vsaj ožji žlah ti mora biti. Tako, ja, pa malo si izognem lahko dela, pa tako. Ampak pokušaš pa, ne? O, z veseljem. Je letos dobra letina. O, pa ja, vse se vidi, ne? Simon Ceglar, 2001 je nekak si je začel tale ansambel in takoj, ki ste imeli ansambel, ste šli v eno veliko dvorano v Domžale, ja. Pred, ne vem, koliko tisoč, 2000 ljudi, tako, polni ja. Treme, a ne? Spomnim se kot zdajle. Kot zdajle se spomnim. Nikoli ne moreš pozabiti tega občutka, da se človek pripraveš s pomočjo staršev in seveda nekaj, nekaj pač teh prijaznih ljudi, ki so rekli, ja, vi pa ste fajni, pa vi bi šli pa nastopati in seveda mi polni samozavesti, ja, pa gremo, ne? No in takrat, ja, mislim, da če se ne motim v Domžalah, tako, ja, v tej dvorani okrog 2500 ljudi. Ja, seveda, mi smo šli na tonsko probo, polni sebe, sami sebe kot fruktal soka, ne. Seveda, mi znamo, ne. Nekar se znajdemo med samimi resnimi muzičari in resnimi ansambli. In v bistvu že med tonsko probo ugotovimo, da naš kitarist sploh ne drži pravih akordov. Tako da v bistvu takrat je bil en hladen tuž, zdaj ne dva meseca, tudi zvajem je bilo bolj hladno vse skup, ne. Ampak potem pa nekak, moram reči, da takratni kitarist Denis Zupan, no, ki zdaj je kot pevc pri ansamblu Petra Finka, je bil zelo trmast in je ustrajal, ne, in razvil svoje znanje do tiste mere, da smo tudi midva z Moniko ustrajala in nadaljevala in nekako smo prišli do tega, ja, da je ansambl zalaufal, da je šel v tek in seveda na odre, ne, v takem smislu, kot naj bi ansambl šel. Ampak celo basistko si imel, ne? Tako, moram reči in se lahko pohvalim, da bil sem en prvi, neka prva zasedba pravzaprav, ki je prakticirala to, da je bas in hkrati tudi bariton igrala naša basistka, tudi pevka, no, Monika Kovačič, a ne, ki pač zdaj igra in ima svoj ansambel Povratniki. Tako da ja, no, potem iz tistega časa so se potem začeli razvijati basistke in basisti. No. Basistke in basisti, ja. Potem se je kar nekaj časa menjalo, nekaj si iskal sodelavce, na koncu ti je uspelo, ne? Tako, tako. Moram reči, da kar nekaj sem imel smole v svoji teli in lušni karierci do zdaj. Pravzaprav takrat se je Monika odločila postati mama in so pač zadeve nanesli tako, da smo zaključili naše sodelovanje. Denis je potem odločil, da zapusti ansambel in da gre pač svojo pot. Potem sem jaz imel še kar nekaj špilov, ki jih je bilo treba odigrati in zadeva je znesla tako, da sem poznal neke fante, ki sta bila vsak nezadovoljna, vsak posebej in sta prišla k meni, takrat Jernej in Matej. Z njima smo kar nekaj časa igrali, no potem še nekih kadrovskih sprememb, da nisem predal, okay, evo, zdaj pa smo taki, kot smo trije fantje. In to pa diha, ne? Zaenkrat diha, ja. Ja, ampak še ena zanimiva zgodba pri tebi obstaja. Enkrat so se pojavilo pri tebi neki rokerji, ne? Mislim, bil tak ansambel, ki je pa hotel posneti eno domačo vižo. Ja, pravzaprav to je skupina ansambel Šment z Dolenjskega Zotoca. To so moji dobri prijatelji in sicer s temi fanti je bila res zanimiva zgodba. Fantje so prvobitno hoteli biti rock skupina. To so tudi preigravali, ampak kljub temu je njihov bobnar igral tudi harmonko, pa njihov kitarist je spremljal ohceti čez dan, pa hodili so k folklori in so fantje rekli, mi kot rockeri ne moramo uspeti nikakor, ne, pač nismo tako zanesljivi v teh zvrsteh. Bi pa lahko uspel kot čist zanimiv band, ensambel, ne, in so potem tudi zadevo preimenovali ansambel Šment, najprej so bili doktor Šment, ne, na kar se je zadevo pojavila, da jim je nekajkrat zbolel pevc, no, to je bilo v tistem času, ko sem bil jaz brez zasedbe in so mi klicali, Simon, imaš mogoče čas, bi prišel, mi imamo pa nekaj špilov, problem, naš pevce bolan in bi ti to odpel. Jaz v tisti si rekel, seveda, fraj sem, kamorkoli sem ne biti doma in sem šel z njim, ne. In ugotovil, da fante čist lepo igrajo narodno zabavno musko in da lahko špilajo kjerkoli že. Skratka, potem se je razvilo neko tako lušno sodelovanje, da sem jaz njim posodil instrumente za snemanje narodno zabavne muske, ker pač oni žal niso imeli nekih temu primernih instrumentov.
Na kar me zopet kliče ta harmonikar Juri in pravi, ti poslušaj, jaz vam pa eno štorijo, mi smo pa naredili en komad, sem rekel, no lepo, pa prav, ja, veš, sem zdaj vam pa zapleta, bi ti men posodil harmoniko, mi moramo posneti to do petka, ker bi rad ne vem kaj s tem komadom naredil, sem rekel, jo, ni problema, ne, pridite iskat. Pa me drugi dan kliče pa prav, Simon, jaz imam še eno težavo. Kaj pa, če bi ti na mes mene to odigral, da ne bomo v studiju tako drago plačevali, pa da ne bomo cel dan v studiju, pa da bi ti to si rekel, dobro, pošli mi posnetek, pa se bom jaz to naučil, pa ti bom probal maksimalno odigrati, ne? Ampak sem rekel, fajn bi bilo, da pa ti sam posnemeš, konc konca vsak ima svoje grife, svoje navade. Svoj karakter, ja. No, in da boš podpisal to zadevo ti, jaz ti zaigram, enkrat boš pa ti pač to se naučil in če šel, ne? Je rekel, štima drži. No, in jaz potem pridem tja, v studio, bolj za šalo kot za res, prinesem harmoniko, odpremo, tako prav, nič, zdaj pa gremo, že kar se je štimal, ne. Tako v redu. Pa začnem s tisto igrati, ne vem, če sem bil noter 15 minut, prav, super, to je to, tako krasno. Krasno, še nekoliko hiter posnel. Skratka, potem pa prav, veš, zdaj pa, kaj naš pevc še kar bolan pa to, a bi ti še kar enkrat zapel, da mu mi pol pošljamo, da se bo on to naučil, ne? Naučil, ja. Se rekel, ja, veš, da ne, in grem jaz noter enkrat zapojem, pa pridem ven, prav, vse kar v redu, sem tisle bi še pa malo drugače naredil, pa mi pove, kak bi on imel, pa grem jaz nazaj, pa še tisto popravim, tak, to je to, ne? No, potem pa prije čez ene tri dni, neka ideja, prav, ti. Se zdaj le to malo poslušali, pa zdaj naš pevc tole probo, pa prav, a veš, to bi pa najbolj zvenel, če bi kar tvoj vokal ostal, pa tvoja harmonika. In je nastal, ne? In je ostal, ja. In še video ste posneli. Ja, za video je bila pa spet druga zgodba, ne? Za video je bilo pa tako, fantje so se odločili, da bojo posneli video, se je rekel, no, fajn, zakaj pa ne? In seveda se so vse zmenili, vse, na kar je bila zadeva taka, da smo bili mi na špilu v Prleki in mi je pol noči na ovce ti zvoni telefon in jaz vidim šment, ne? Pa jih potem kličem nazaj, se je rekel, fantje, kaj pa je, ne? Prav ti, mi pa zjutraj ob 10 video spot snimamo, pa smo zdaj na špilu in se pogovarjamo, da bo najbrž malo čudno, ne? Če bo tvoj vokal, pa ne bo tebe, ne? Da bo kdo drug usta odpiral. Tako, ne? Prav se nam ne zdi, da bo to pošteno, ne? Sem rekel, lej, meni je vseeno, fanti, mi smo kolegi, če vam to sedaj naredite, ne? Prav, jaz bi pa rajš videl, če prideš ti, pa rečemo, da smo ansambl Šment s prijatelom. In je. Simon, in je nastal. Poglejmo, ansambl torej Šment, Simon Ciglar, Ljuba, povej. To je bil Simon Ciglar in Šment. Šmentana zgodba je bila, da je prišlo do tega. Kdo ste zdaj ansambl trio? Kdo ste zdaj to? Ja, takole, zdaj pa ansambl sestavljamo dva Matica. Matica? Ja. A res? Tako, vedno je bila težava z imeni, ne? Ja. Že tako smo bili včasih ansambl Simona Ciglarja, ne? Ja. Pa je bil vedno zaplet, kdo igra, ne? Ansambl Simon, ne vem, pa smo rekli, ne, to bomo pokrajšali, bomo mal Gorenci. Ja. In smo zdaj ansambl Ciglar, potem pa vedno, kdo je, čakaj, kdo že igra, kako se imena, no, na ključ je zgolj Matic, ja? In sicer najmlajši član Matic Padršič, on je prihaja iz Podgorja, onega dolenskega. Podgorc, ja. Tako, ne, pravi, da je luksus biti Podgorc, jaz ne vem, če je res tako, ne, ampak okej. Okay. To vedno rečejo, ja. Tako, no, skratka, Dolenček, potem imamo pa še enega Matica, ta pa je basist, pa pevca, ne, ja. Ta pa je Matic Zorc, ne, on pa je iz Ivančne Gorice, ne. Tako da ta okoliš, ne, tako, okoliš, tako, doma, tako. Redom. Mislim, da si eden redkih, če nisi edini, ki si svojo poroko spremenil v video spot. Bom rekel, da mogoče, ja, zdaj bo tega že 3 leta, pravzaprav je že bilo, mogoče bo to eno tako zanimivo naključje. Mi smo imeli, prej je bila že zgodba povedana na radio, ne? Skratka, mi smo imeli neke komade, ki so bile namenjene za določene stvari, potem pa ob razhodu zasedbe smo rekli, ne, da je ta komad obstane, pustimo ga, mogoče kdaj prav pride, mogoče ne, skladba je moja, pustimo. No, zadeva je bila tako, da... Si se ti vženil? Jaz sem se vženil, seveda, ja. Kaj pa čem, ne, enkrat pride vsak na svoj. In si potem... podložil to poroko. Tako, jaz sem rekel, zakaj, pač, toliko porok sem preigral, toliko enih zadev sem naredil potem, ko ti kamermani in snemalci to
pač kažejo, lej, pa tako mora biti, pa tako bomo naredili, pa tako bomo naredili. Sej, ko, lej, fantje, vi veste, jaz vam zaupam, jaz vem, kaj moram nocati igrati, vi pa vedete, kaj morate posneti. Potem me pa kliče prav, kater komad boš pa podložil, sem rekel, opa, tukaj se bo stavil, tukaj imam pa jaz enega svojega, ki mislim, da bi lahko bil, no, in smo ga podložili. Tako. Kako že naslovi že? Ko pride čas. Ko pride čas in pašuje čas. Ja, je. Lepo je bilo. Za več stvari, a ne? To si lahko gledate tudi na YouTube, moram reči, kako zaljubljen je bil, kako odigral je vlogo kot pravi mačo. Moramo reči, da dobro, da na samih posnetkih, da se ne vidi ura, ne? Ker smo konkretno zamujali. Jaz moram reči, da še enkrat bi ponovil. Kdo je ta? Kdo je ta? Kdo je ta? Ja. Ta je en zanimiv fant, no? Ta je lahko... Marsikdo se lahko najde v tej prispodobi, ne? Ja. In kdo je ta, glede na besedilo, glede na vse, jaz mislim, da je to en ta prav Dolenček, ne? Dolenček, ja. Tako. Spet avtor glasbe, seveda ti, ne? Pravzaprav ne, tukaj ne. Moram reči, da smo to zadevo zaupali Marjanu Turku, a ne? Z njim sodelujemo že ansambel Cegler od samega začetka, ne? Takrat. Porodilo so se neke ideje, pri mar si kakaj skladbe je bila zadeva tako, porodi se kakaj ideja, potem pa priješ do neke meje, ki ne veš, kako bi naprej, a ne? Glede na to, da sem se jaz oženil, glede na to, da imam doma dva majhna frkolinka, ne, včasih zmanjka čas, da bi kakšno zadevo dokončal in potem take stvari prepustimo mojstrom. Ne. In Marjan je že kar vele mojstro v teh rečeh in je zadevo napisal besedilo, no, pa je napisala Darinka Kovač. A, Darinka? Tako, ja, z Darinko smo včasih ogromno skupno stopili. Še kaj igra harmoniko, Darinka? Moram reči, da sem nekako izgubil stike in da se jim moram tudi upravičiti, kajti skladba je kar nekaj časa stala in sem nekako pozabil, tudi sam Marjan je pozabil. Kdo je pravzaprav avtor tega, ne? Vsi smo mislili, da je Matej Kocjančič, kajti zadnje čase sodelujemo z njima, ne? Tudi Darinko nekaj ščipamo, ne, pa boj, da je punca mečkeno dala bremzo, ne, tako da zaenkrat mečkeno bolj v mirovanju, ne vem, boj da. Skratka in smo v nekatere zapise celo dali, da je avtor tega teksta Matej Kocjančič, tako da se je tukaj iskreno upravičujem, a ne. Je pa Darinka, res Darinka. Je. Tako. Kje ste posneli to na Dolenjskem gotovo, ne? Tako, ja, snemali smo... Jesen. Jesen, bom rekel tako, ne, s fantom sva se pogovarjali, sva rekel, kaj ćemo narediti, ne, a damo mi tudi kak videozapis, ali bo to zgolj spet audio, ki bo obstal nekje na nekem disku, ne, rekel, naredili bomo videozapis, dal ga bomo na YouTube, na televizijo, kdor pač ga vzame, kdor ga ne, ga ne. In smo, lahko rečem, da smo delali v lastni produkciji, kar se mogoče na moment vidi, ampak je bilo pa fajn. Moram reči, da... Uživali ste, ne? Ja, jaz sem se imel fajn, fanta sta se imela fajn, ekipa se je imela fajn, to soboto smo ravno igrali na neki zadevi, ko je bila ta oseba tudi na samem snemanju, ne? Jer moram reči, da vsi so rekli, da je bilo fajn, ker ti zaključki bodo 4 zjutraj, potem jaz ne dvomim, da ni bilo, ne? December bo tudi fajn, veliko igran so obeta, ne? Ja, res je. Veliko, vse petke, vse sobote. Vse petke, sobote, to je tako, res, ja. Veselo, ne? Tako. Če igraš harmoniko in če si na odru, moraš biti na odru, drugače je to žalostno, ne? Ja, kamorkoli sem domov, ne? Kdo je ta? Kot smo videli, to je Simon Cegler, zdaj ima ansambl Cegler, pravi, da je krajše. Še dva prijatelja, dva matica ima zraven, srečali jih boste na mnogih zabavah, tudi v decembru in jaz sem prepričan, da bo še nastal kakšen video spot in da se še kdaj srečamo v priliki. Zaenkrat pa hvala lepa. Hvala lepa. Vse dobro še naprej. Hvala tudi vam. Mici, no kdo je ta? Ugan?